Komisija Državnega zbora za nadzor javnih financ je nadaljevala sejo, na kateri so razpravljali o finančnih posledicah sodb hrvaških sodišč glede prenesenih deviznih vlog za Novo Ljubljansko banko. O konkretnih rešitvah za zaščito Nove Ljubljanske banke pa so člani komisije razpravljali na zaprti seji. Na odprtem delu so se navzoči strinjali, da je ukrep za zaščito Nove Ljubljanske banke treba sprejeti čim prej. SDS in Nova Slovenija ste predlagali ustavni zakon, v katerem bi napisali, da Nova Ljubljanska banka ne sme izplačevati zahtevkov na podlagi omenjenih sodb, če pa bi prišlo do izvršb, bi ji morala slediti kompenzacija z izterjavo od hrvaških družb. Mislim, da tu vsi, tako vlada kot državni zbor, koalicija, opozicija, delimo torej isto mnenje. Smo prepričani, da problem izvira v prvi vrsti in predvsem in izključno iz strani Hrvaške, ki pač ponovno tudi v tem primeru krši pravo in na ta način tudi škoduje Sloveniji. Smo seveda skušali že pred časom, to se pravi v času vstopanja Hrvaške v Evropsko unijo, preko memoranduma, ki je bil podpisan v Mokricah, doseči, da te postopki se v celoti ustavijo in da se ta zadeva razrešuje v okviru Dunajske pogodbe o nasledstvu. Kot je že predsednik vlade povedal, seveda hrvaška stran tega memoranduma ne spoštuje, tudi ni izvedla vsega tistega, kar je bilo dogovorjeno. Rjavec je v nadaljevanju še zatrdil, da so vodstvo Nove Ljubljanske banke že leta 2014 opozorili na možen scenarij rubeža in ga pozvali naj aktivno pristopi k temu, da bi bila škoda čim manjša. Rjavec je ocenil, da je ustavni zakon, ki je bil sprejet v zvezi z Novo Ljubljansko banko, jasen. Če je treba še bolj zaščititi slovenske interese, pa naj se ga dopolni. Tukaj gospoda Židana ni in jaz mislim, da bi ga za nadaljevanje rabil. Ne toliko zaradi tega, da se to razčisti, kot zaradi tega, da se najdejo rešitve, za katere je potrebno neko soglasje. In to iz dveh razlogov. Prvič, ker smo mi prepričani, da brez neke močne odločite državnega zbora, se pravi brez ustavnega zakona, v tej fazi, ko se krši ne samo slovenska zakonodaja, ampak tudi dva mednarodna sporazuma, rešitve, ki bi bila vodotesna, pravzaprav ni možno najti. Zdaj, še bolj pomemben razlog pa je to, da gre pa za neko materijo, ki zahteva, da je reakcija Slovenije čim bolj enotna. Predsednik državnega zbora Milan Brglez je predlagal, naj ustavno-pravni vidik problema obravnava ustavna komisija, Komisija za nadzor javnih financ pa razpravo o možnih rešitvah in posledicah. Da bi postopek izpeljali, bosta potrebni dve izredni seji državnega zbora. In naša pozicija je, da pravne podlage, bodi si pogodbene, bodi si zakonske za bremenitev Nove Ljubljanske banke, ni pravne podlage. Torej, z ustavnim zakonom iz julija 1994 je Slovenija jasno sporočila predvsem tujim upnikom, ki so bili upniki po novem finančnem sporazumu z Jugoslavijo, ker so bili milijardni dolgovi v ameriških dolarjih, da Nova Ljubljanska banka za te dolgove ne odgovarja. V razpravi so se strinjali, da bi iz predloga ustavnega zakona črtali določilo, ki se nanaša na Banko Slovenije. S tem bi odpravili potrebo po pridobitvi mnenja Evropske centralne banke in pospešili sprejem zakona. Svetovalec predsednika Republike France Arhar je predlagal, da bi v preambulo ustavnega zakona zapisali, zakaj Slovenija ta zakon sprejema in pojasnili, da z njim ne bo prišlo do prikrajšanja upnikov. Pogovarjali smo se tudi z zunanjimi deležniki, tudi zunanje deležnike opozarjali na nedopustno ravnanje sosednje države in na nemogoče posledice, ki jih to ravnanje povzroča slovenskemu premoženju in s tem ne nazadnje tudi slovenskim davkoplačevalcem. Hrvaška se je z mednarodnim sporazumom zavezala, da nobenega od teh postopkov ne bo nadaljevala in da ne bo sprožala novih. Ne? Pa je kljub temu to storila, mi pa nismo naredili nič. Zelo prostovoljno smo plačali. To je povečalo riziko, ne tisto, da so postopki tam iz 90-ih let.
Na kakšen način naj bi Slovenija zavarovala premoženje Nove Ljubljanske banke, uradno ni znano, saj ne Cerar, ne Vraničar Ermanova po zaključku seje o tem nista želela podati izjave. Slišati pa je, da gredo razmišljanja v smeri, da bi se banki povrnila škoda, ko ta nastane. Vprašanja glede zaščite Nove Ljubljanske banke pa postavljajo pod vprašaj izplačilo dividend, ki bi bile ob lanskem rekordnem poslovanju Nove Ljubljanske banke rekordne tudi za državo. A grožnje izvršb bi lahko načele kapitalsko ustreznost banke, zaradi česar ta ne bi smela izplačevati dividend.